Tylko tak. Moje ime je Anton Austirol, on je pa Anton Švarc. Zbiramo kandidate za slovensko stranko SS. Tega Anton Švarc bo kandidiral za župana, potrebno pa je zbrati 100 podpisov. Če pa poveste še ime, prime, bomo pa taborišče koncentracijsko po vas poimenovali. Vedli bomo slovenščino v vseh jeziki. Ja, vrnili bomo naborništvo. Ja. Take fajn stvari. Take fajn, eno, taborišče bomo naredili. A za te šlenske volitve to? Ne, kar za te prave, on bo za ljudi za župana. Župana ne gram. Kaj, že imaš karada ali kaj? Ne, res, res, on je za SS. Dobar je, dobar. Ne, kar podpište se. Pa če bi gledali en podpis dal, pa podprli skrajno desne ljudi. Pa gledali se, samo en podpis rabimo, to vi tako malo verimo pri notarju, pa kar podpište. Desni. Skrajno desni. Slovenija potrebuje skrajno desnicami. Brez desnice ni demokracije. Tako. Za Slovenijo polno nacionalizmo. Pod osnih Slovencev. Jaz sem strankarski kandidat, ki ga boste vi volili, zato ker imate radi kruh, mater, domovino in Boga, zato boste na prihajajočih volitvah okrožili številko zehcen. Mojega kolega so usmrtili, tako rekoč, tako da bom sedaj jaz prevzel njegovo nalogo in vodil kampanjo, kar sam, namreč kandidiral bom jaz za župana Ljubljane. Slovenska stranka. Ja, pa kje pa to piše, da ste, se ste luška, ampak niste premlade župana, pa pejte. Jaz sem star že 25 let, gospa. Že? Ja, imam že narejen magisteri. Jo, pejte, raj, kakšne pince pregajne. Pofon Braun je moje ime. Ja, ja, v vsakem križu mi ne bo tako. Ja, tu je sam naš simbol, tu je indijanski simbol, to ne nač. Ja, jaz sem Marko von Braun, zdaj bom za župana kandidiral, pa zbiramo podpise. Da. Dokle si prizadevamo za ples okoli ognja. A ja, to pa ni za mene. Koncentracijsko taborišče bomo naredili spet, naborništvo bomo nazaj uvedli, policijsko uro bomo uvedli. Premalo reda je pa discipline v današnjih dneh. Mladi pohajkujejo, pijajo. Če bi pa to res, to pijajo. Pa ni bilo pa res, ja. Je pa res, a ne? Ja, noben, da jaz ne vem. Pa če me boste podprli, prizadevamo si za ples okoli... Ne bom noben ga podprla in noben ga ne bom se bolj. Ne bi, da bi malo discipline pa reda doprinesel tle v te državi. Ne, ne bom nišče več reda naredil. Bom, jaz bom naredil. Ne bojte. Bom. Pa poprobajte brez mene, resno. En podpis, gospa, ne boš... Ne, da podpisa ne dam in tudi ne bom šlo bolj, nič ne bom, ne maram nobenega. Uvedli bomo koncentracijsko taborišče, ker so zapora, zapori imajo preveč zapornikov. Vrnili bomo naborništvo, sicer ne za vas, ampak za te naše generacije, ki pridejo, vedli bomo tudi policijsko uro, pa orožje bo legalizirano nad 25 let. Jaz sem predsednik stranke SS, slovenska stranka. Moje ime je Marko von Braun, da vam kar sežemo rekel. Ne. Uvedli bomo policijsko uro, namreč mladoletniki se vse preveč pohajkujejo tukaj in do 18. leta bo uvedeno, da do 10. ure mora biti doma. Kar je prav. Pametno. Pametno, ne? Yes. Ja, za vse moramo gledati. Slovenijo moramo narediti takšno, kot je bila nekoč. Ne? Ja, ne, nazaj. Delovni, pridni Nemci, mislim, Slovenci, ne da pošteni ljudje zardevajo in gledajo tlake, ne? Ja. Tako. Ja. Klele vaš podpis, gospa, no? Jo, zastanavite. Sadra, jaz... Zdaj se mi še zelo roka trese. A ja, se vas trese. Kaj še nisem. Vedimo tudi policijsko uro. Mladina do 16 let ne bo smela po 10 uri več takolega pit, ker so slab zgled mlajšim generacijam, ker je vsako leto slabše. Zdaj pa, če me boste podprli, bi jaz prosil za en podpis, nekaj moram še zbrati. Pa ja. Ok. Tako da, klele, če boš podpisal. Ne vem, če bom.